Pozdravljeni, sem Bojan Julina, avtor knjige Za vse nas. Naslov tokratnega videa je Od 1 do 100. Bom začel kar s parimi mislimi, ki se začnejo tudi v poglavju moje knjige. Nismo sami. Nismo sami. Nismo sami. Resnično nismo sami. To si ponavljajte ves čas, po dnevi, po noči, ko ne morete spati zaradi takšnega ali drugačnega razloga. Še posebno takrat, ko vas življenje postavi pred tiste velike, težke preizkušnje, ki tako zelo bolijo. Takrat, ko zares mislite, da se je vse ustavilo, da je vsega konec. A to še zdaleč ni res, to se vam samo zdi. To vam lahko potrdim iz svojih lastnih izkušenj. Namreč ravno takrat, ko se začenja popolnoma del vaše poti, imate občutek, da se je vse ustavilo. Ampak nadaljnja pot vam lahko prinese tudi veliko dobrega. Le zaupati je treba in zares verjeti življenju, da ve, kaj dela. Globoko zaupati. Če dober razplet vsaj malce slutite, da bi bil lahko možen, vam to lahko prihrani ogromno trpljenja, kar pa je seveda že kar konkreten in velik plus. Kot rdečo nit v svojih videih ponavljam, pred kakšne preizkušnje me je postavilo življenje. Samo da na hitro še enkrat ponovim. V zelo kratkem obdobju enega samega življenja sem izgubil enega otroka, potem še naslednjega, enega za drugim, izgubil sem svojo sestro, poslovil se oče, pred kratkim tudi mama, vmes sem popolnoma finančno in tudi osebno bankrotiral. To vam govorim samo zaradi tega, da vam na mojem primeru pokažem, da je možno še prav vse, ne glede na to, v kakšni situaciji se nahajate, tudi tisto zelo dobro. Namreč polnih 10 let sem hodil korak za korakom, od 1 do 100, od 1 do 100 in na vsak način vztrajal v menjavi svojih prepričanj. Da sem jih spremenil toliko, da sem prišel do tu, kjer sem sedaj. V novo in bistveno bolj radostno življenje. Enostavno sem prekinil stik s preteklostjo in stopil naprej. S številkami od 1 do 100 sem hotel ponazoriti, da je vsak, ampak vsak, tudi najmanjši korak naprej zelo pomemben, ker ga storimo v dobri veri in nam sigurno prinaša boljše življenje. Vsekakor nič ni zaman, niti vsak najmanjši korak. Nič ni vrženo prazno in prav je, da se tega zavedamo. Tudi in še predvsem takrat, če se v našem življenju prav nič ne spremeni. Ko mislimo, da vse stoji, da ne gre ne levo, ne desno, naprej in nazaj, gre naprej in tudi v pravo smer. Samo naše bitje tega še ni zaznalo. Zelo pomembno je, da sploh zberemo dovolj moči, da naredimo ta prvi majcen korak, ki je za 3000%, če lahko tako rečem, boljše od tega, da ga ne bi naredili. Sam sem se par let, kar nekaj, res veliko število dni, še večje število ur in tako naprej vrtel popolnoma v krogu, ker nisem dojel, da grem naprej v neko novo smer. Mislil sem, da se ne dogaja prav nič, ampak kot vse v življenju se nam večino naših dogodkov le zdi, da je nekaj res. Potem, ko pa pogledamo nazaj, je pa zgodba popolnoma drugačna. Milimeter za milimetrom. Počasi, a vztrajno osebno rastemo. Spreminjamo navade, prepričanja, dvigujemo svoje zavedanje. Stopamo po poti temeljite preobrazbe. Drugače, saj z mojimi očmi gledano, ne gre. In življenje nam počasi, ampak sigurno, razkriva nove in nove stvari, ki so vredne vsega vloženega truda. In prav takrat, ko se nam spremeni vse, je najboljše, da še mi spremenimo vse. Začnemo pa pri koraku številka 1. In prav je tako. Odločili smo se za spremembo, močni smo, kljub temu, kar nas je doletelo, se nismo vdali. Nismo vrgli puške v koruzo. Šli smo naprej in bili zato seveda lepo nagrajeni, ampak ne pričakujte preveč. Bodite hvaležni za najmanjše malenkosti, ker pomenijo zares ogromno. In enkrat, v enem izmed življenj, v enem trenutku, se moramo zavedati, da je naše življenje eno samo veliko
darilo in da mu moramo izkazovati samo hvaležnost. Kaj je zelo pomembno? Bodite sočutni do sebe. Bodite kralji za sebe. Postavite se na preslon in tudi do situacije, ki se je pojavila na vaši poti. Tudi take situacije, ki vas je praktično popolnoma ohromila. Zakaj? Ker v sebi vsi nosimo dovolj moči, da gremo naprej. Le odkriti moramo te vrelce moči. To pa je že druga zgodba. Ampak jaz vam na mojem primeru lahko pokažem, da je to možno. In tudi znam nekako vas peljati po tej poti, da boste prišli do tja, kamor sem prišel jaz. Še posebej takrat, ko se nič ne zgodi, morate vnaprej vedeti, da to ni prava resničnost, v kateri ste se znašli. Da je to še vedno del preteklosti, ampak vi ste se tako, bom rekel, zabili, ustrajate v tej preteklosti, da enostavno vidite naprej. Je pa možno, da greste naprej in važno je, da vi vidite, da je to samo začasna situacija. Ne pravimo zaman, da naša prepričanja premikajo gore in da je naša trdna vera merilo vsega mogočega. Da je temu res tako, vam še enkrat lahko ponovim, pokažem na svojem lastnem primeru. Zato pravim, prav vsak korak je tako zelo pomemben. In prvi in stoti. Če vam stotim na vrata, začnete spet s prvim in gremo dalje. Sigurno je izhod iz vsake situacije. Izhod tja, kamor se želite, seveda. Bom prebral še en citat na koncu tega poglavja, ki mislim, da lepo nazorno nakazuje, kaj vam v tem videu govorim. Prosim, dajte prednost čutenju pred razmišljanjem. Seže bistveno globje in razkriva popolnoma drugačne skrivnosti. Čutenje je povezano z vašim izvorom, katerega izkušnje neprimerljivo presegajo tisto, kar se dogaja v vašem umu, ki ima seveda omejen pogled in omejen pregled nad dogodki. Zato so tudi navdihi, ki prihajajo od tam, popolnoma drugačnih dimenzij. Ljudje smo duhovna bitja. Želim, da to zdaj že trdno verjamete. Notranji občutki so najboljši vodnik, ki si jih lahko zamislite. Če se jih naučite poslušati, ima vedno prav. So praktično nezmotljivi. Hvala lepa za vaš čas, vse dobro želim z veliko hvaležnostjo in se vidimo prav kmalu. Vse je še možno.